prva letošnja Fordova predstavitev in danes so nam pripeljali pokazati en prav velik kombi. Gre za bel poslovne narave, turnejo custom, pa tranzit tudi. No. Tako, in zdaj gremo najprej na novinarsko predstavitev oziroma na tiskovno konferenco, da zvemo v bistvu vse o tem kombiju, pa se gremo pa zapelati. In že sva tukaj nazaj, zdaj pa je čas, da skočimo v kombi in da vidimo, kako se ta zadeva pele, pa koliko ima dejansko prostora. Hasa. Se, to bo malo čudno, ampak jaz sem se res ful zvaril za te kombite. Imaš se prav tovornega, potovornega, potniškega, plus še to, da je ta... Ta je res fajn opremljen. Pa še sport verzija obstaja. Mogoče naredijo tudi tisto še enkrat, Valentino Rossi edition, tist je bil pa res hud. Ne bi se pravno, res ne. Prostornost Fordovim kombijem res ni tuja, ba jemajo v segmentu največja vstopna vrata zadej, kar pa sploh ni slab podatek. Pa ti sedi, že lahko obračeš, kukor češ, lahko imaš tale konferenčno postavitev, kot je zdaj, lahko jih spremeniš, da imaš notri kanu, kolesa, smučke, vse. Lahko vse ven vržeš, pa vse. Voziš drva. Zdaj glede na to, da gre samo za predstavitev, danes ne bova naredila celega testa. Tisto bo enkrat drugič. Bi se pa posvetil temu, žarometom. Imajo se prav halogenske, halogenske projektorske, pa ksenon. Dodali so pa tudi en kup varnostnih sistemov, ki pripomorejo k bolj udobni in pa predvsem varni vožnji. Od parkirnih senzorjev, parkirne kamere, pa tudi nadzora mrtvega kota in branje prometnih znakov, tako da tudi poskrbi, da se lahko varno vozite po omejitvah. Veliko prenovo je pa ta turnejo doživel tudi v notranjosti. Spreden del zgleda zelo podoben kot iz nove Fieste, kar je v bistvu velika pohvala, ker dejansko zgleda bolj kot oseben avto in je tudi udobje v njem res odlično. Tle zadje pa ni nič kot Fiesta, ima full placa, udoben je. Tele senčniki so kar priročni, veliko teh USB priključkov, odlagalnih površin. Pa tudi hudi zvočniki. Pa res ima noter toliko velik sedežev, da se lahko cel dan odločaš, kam se boš usedel. Pa tudi od legalnih površin v bistvu ima največ v svojemu razredu, tak da moraš dobro premisliti, kam boš dal voda. Jaz priznam, da je bilo ful fajn s tem, ampak še naj bi pa sporta. Ja, ali pa tudi tega za dlje časa, da ga res spoznava. Tako da mi se vidimo v naslednjem vlogu, če še niste, subscribejte Ford Slovenija, mi da pa upava, da čim prej dobiva v roke tega lepotca.